se po knjižnici brez bralcev in uporabnikov knjižničnih storitev, vendar ne po knjižnici brez knjig. V prostoru, kjer se nahaja več kot milijon knjig in kjer v zraku začutiš to lebdeče znanje, je zame kot knjižničarko fenomenalen. Smo začeli že na začetku aprila ponujati tudi storitev pošiljanja gradiva po pošti. Storitev se je zelo dobro prijela in je bilo vedno več povpraševanja. 11. maja smo začeli postopoma odpirati knjižnico. Najprej samo za prevzem rezerviranega gradiva. Gradivo si naši člani rezervirajo preko spletne storitve Moja knjižnica oziroma mobilne aplikacije mKobis. Izjemoma tudi preko e-pošte, odprto pa je tudi za vračilo gradiva. Poti za izposojo in vračilo gradiva oziroma za vstop in izstop iz knjižnice sta ločeni. Thank you.
jaz kot ljubitelj znanstvene fantastike bi priporočal, da bi se podpiralo slovenske avtorje znanstvene fantastike, ker sem tudi našel marsikateri biser med njimi. Drugače pa no, knjižnica se mi pa zdi zelo udobna pa moderna, pa škoda, da ni zaprta. Ravnateljica Univerzitetne knjižnice Maribor je zame privilegij, ker je knjižnica lepa, ker je funkcionalna, dobro organizirana in ker v njej delujejo prijazni zaposleni. Ti vam znajo svetovati, kaj dobrega prebrati in ko ne bo več kriznih razmer tudi, kje najti tih študijski kotiček za vaš študij. Zato prijazno vabljeni v UKR.